Kar malce težko verjetno, a vendarle še kako resnično. V preteklih 50 minutah ste spremljali že kar 100. Izdajo oddaje Veliko platno. Da bi spoznali same začetke, kot tudi najzanimivejša dejstva iz minulih 99 oddaj, pa moram podobno kot Marty McFly z njegovim DeLoreanom daljnega leta 1985 nazaj v preteklost, natančneje v leto 2008. Oktobra omenjenega leta je namreč zagnana in mlada ekipa, ki so sestavljali urednik in voditelj oddaje Denis Malačič, novinarki Larisa Majcenovič in Anja Škerjanec ter filmski kritik Filip Breskvar, posnela prvo, takrat še tudi kar se minutaže tiče nekoliko krajšo izdajo oddaje Veliko platno. Na začetku je bil poudarek predvsem na filmskih napovednikih, ki pa so jih iz oddaje v oddajo popestrili tudi zabavni prispevki snemanj filmov, izjave igralcev, režiserja in ostalih ustvarjalcev, prispevki s terena in rubrike Zanimivosti, Na velika platna prihaja, 7 naših najljubših in na televiziji RTS Ne spreglejte. V prvi sezoni smo vam tako v 36 oddajah predstavili več kot 100 filmov ter ob številnih prispevkih s terenov pripravili tudi 2 obsežnejši reportaži o 11. festivalu slovenskega filma in o 5. festivalu dokumentarnega filma Dokma. Septembra 2009 smo se z 2-mesečnega poletnega oddiha vrnili z dodelanim konceptom oddaje in z novimi rubrikami, razširili pa smo tudi svojo minutažo in tako v drugi sezoni postali še daljši, še boljši, predvsem pa še bolj filmski. Pričeli smo sodelovati z Mariborskim kolosejem in skoraj vsak teden 130 gledalcev popeljali na zdaj že tako rekoč tradicionalne RTS-ove filmske premiere. Svojo lestico najljubših filmov so nam med drugim zaupali sanska ženska Miša Vargan, voditeljica Ana Praznik, pevke Iris, Niki in Saša Lendero, Miss Slovenije Tina Petelin, radijska moderatorka Teja Kralj in en najboljših stand-up komikov pri nas, Tin Vodopivec. Vsega skupaj 41 oddajah druge sezone pa smo raziskovali tudi ozadje nastajanja kratkometražnega slovenskega filma Neskončni vozel, ki se je kasneje izkazal za izjemno uspešen projekt, kar poleg slavnostne premiere v kinu Udarnik potrjuje tudi izbor na festival slovenskega filma in ne nazadnje tudi nagrada Filip in nagrada za najboljši scenarij na lanskoletnem Filofestu. Ob koncu druge sezone sta oddajo zapustili in se novim izzivom naproti podali novinarki Anja in Larisa. A oddaja Veliko platno se je ob že ustaljenima Denisom in Filipom z novo imenu primerno nekoliko večjo ekipo vrnila tudi v septembru leta 2010 v aktualni že kar 3. sezoni. Nova ekipa je ob novih rubrikah Rumeno, Paparazzo Time in Top 5 na domiseln način popestrila tudi novo sezono RTS-ovih premier. Naj omenimo le 2 najzanimivejši. Medtem, ko so na premiero animiranega filma Legenda sovjega kraljestva 3D priletele čisto prave sove, je nevesta z družico svojega ženina iskala kar na premieri filma Romance med prijatelji. Prav tako smo svoje premiere razširili tudi prostorsko, saj filme po novem na Velika platna pospremljamo kar v vseh 3 največjih slovenskih kinocentrih. Če smo začeli z Martijem McFlyjem, se bomo na koncu skupaj z njim vrnili tudi v bližnjo prihodnost. Nič manj zagnani, priznamo nekoliko ponosni in polni idej vam obljubljamo, da vas bomo tudi v bodoče navduševali, tudi malce izobraževali, predvsem pa zabavali in ne, iz rokava še nismo potegnili čisto vseh svojih adutov.